Lep pozdrav v skupini Bhagavad Gita, Dragulj duhovne modrosti. Danes nadaljujemo šesto poglavje Bhagavad Gite in sicer od 15. verza naprej. Pa bomo najprej začeli z ugodnimi mantrami. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam namaskritya naram cheva narottamam. Devim Sarasvatim vyasam tato jaya mudirayet. Nashta preshva bhadrishu nityam bhagavata sevaya. Bhagavatu tama shloke bhaktir bhavati naishtike. Namo Vishnu padaya Krishna prashtaya bhutale shimati radhanan swaminiti namine. Namo Vishnu padaya Krishna prashtaya bhutale shimati bhakti vedanta swaminiti namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatadesha Tarine. Lep pozdrav še enkrat. Naj najprej malo obnovimo, zakaj gre v šestem poglavju. Šesto poglavje je nekako naravno nadaljevanje petega poglavja, smo rekli. Ker tukaj na začetku Arjuna ne postavi nobenega vprašanja, ampak Krišna nadaljuje, kjer je končal. In končal je z mislijo Bhoktaram Jagatapasam, Sarvaloka Maheshwaram, Suhridam Sarvabhutanam, Gyatvamam Shantimirichati. Torej, da mir in neko duhovno popolnost lahko dosežejo tisti, ki se zavedajo, da je Krišna, da je Krišni v bistvu namenjen vsevišnji božanski osebnosti, absolutni božanski osebnosti, namenjeno vsa žrtvovanja in vsa askeza. In rekli smo, da vsako živo bitje upravlja neko žrtvovanje. Samo življenje je pravzaprav že žrtvovanje. In bolj, ko se zavedamo bistvenega pomena žrtvovanja v življenju za kakršen koli napredek, bolj smo lahko na katerem koli področju življenja uspešni. Ampak če tega našega žrtvovanja, ker brez muje se še čevelj ne obuje, se pravi, za vsako stvar se moramo nekako pomujati in to je v bistvu žrtvovanje. Kar koli hočemo doseči. Tudi še tak, smo rekli, še tak pijanc, klošar, ki cele dneve samo leži, ki smo rekli, za nobeno stvar se ne pomuja, ampak se mora pomujati, če hoče dobiti svojo dnevno dozo pijače, ali pa ne vem, dozo heroina, ali kar koli že je. se mora ravno tako potruditi za tisto, da dobi. Se pravi, tudi to je neka skrajna oblika žrtvovanja spet. Sicer v globoki nevednosti, ki prinaša trpljenje, ampak ravno tako neko žrtvovanje. In če se mi zavedamo, da je, kot nas tukaj Krišna uči, da je vsako žrtvovanje namenjeno njegovemu zadovoljstvu in vsaka askeza, ker pri tem moramo vložiti nek trud, nečemu se moramo odreči, se pravi žrtvovanje, če se nečemu odrečemo in askeza je, da se moramo nekaj potruditi. Da je vse to namenjeno vsevišnjemu gospodu, tist lahko doseže eno notranje zadovoljstvo in mir. In da se pri tem zaveda, da je Krišna pravzaprav edini njegov prijatelj v tem svetu, ki nas večno spremlja. Ja. Ki nas ne zapusti ob smrti, niti ob smrti in niti po smrti. Ja. In potem nam pripoveduje Krišna v šestem poglavju, kako zdaj tist, ki hoče doseči tako zavest, mora obvladati misli. Prvič, moramo postati nenavezani na ta svet. Ker bolj, ko smo navezani na ta svet, na to, da bo nam ta svet prinesel neko zadovoljstvo, nek užitek, neko srečo,
Ker mi smo bitja sreče, to nenehno poudarjamo na teh predavanjih. Anandama jobija sat, mi smo bitja sreče, po svoji naravi smo bitja sreče. In zmeraj iščemo srečo, se tega zavedamo ali pa ne. Vsaka naša misel, beseda, vsako naše dejanje je iskanje sreče. Ja, in zdaj, če mi računamo na to, da nam bo ta svet prinesel srečo, ali v odnosih z družino, ali v odnosih s prijatelji, ali da nam bo denar prinesel zadovoljstvo, ali da nam bo ugled prinesel zadovoljstvo, ali znanje, neka učenost, ali ne vem kaj, neka oblast nad drugimi. Karkoli na tem svetu že, da nam bo prineslo zadovoljstvo, živimo v zmoti. Zato Krišna nas tukaj uči na začetku 6. poglavja, da resnično razvija tako zavest, kot je omenil na koncu 5. poglavja, kdor je ne navezan na ta svet. Prvič, ne navezan na ta svet, in če hočemo postati ne navezani na ta svet in upravljati stvari v njegovo zadovoljstvo, moramo obvladati misli. In to je skupno vsem jogijskim potem. A ne? Joga pomeni pravzaprav povezava z absolutom, z absolutno božansko osebnostjo. In zdaj, če mi hočemo se dvigniti nad navezanost nad materijo, moramo obvladati svoje misli. Ampak misli so življenje za življenjem natrenirane, da se posvečajo iskanju sreče na telesni ravni. Na tako grobi telesni ravni kot subtilni telesni ravni. Se pravi, iskanje sreče poleg tega, da imamo neke stvari, ki nam prinašajo neko namišljeno varnost, srečo in zadovoljstvo. Iščemo srečo tudi v odnosih z drugimi, v umetnosti, v glasbi, v literaturi, v pogovorih, v razvedrilih razno raznih. Skratka, tako na grobi kot na subtilni telesni ravni išče um srečo. Tega je vajen. A ne? In zdaj, namen vseh duhovnih poti, ne glede, a so izhajajo iz vedske tradicije ali so kakšne druge verodostojne duhovne poti, se ukvarjajo s tem, kako preusmeriti našo osredotočenost misli od materije k Bogu. To o tem govori tudi Jezus, ne? In pravi, da človek mora imeti enega gospodarja. Če imamo dva gospodarja, bomo enega prezirali in drugemu služili. In to pomeni, bomo služili materiji, Boga pa prezirali. A ne? Tudi če bomo se deklarirali za verne, bo to samo nek deklarativen naša deklaracija, se pravi naša izjava, ampak v resnici v srcu bomo služili mamonu, kot pravi Jezus. Ja. Zato so vse verodostojne duhovne poti, to hočem poudariti, nas učijo, kako preusmeriti pozornost od materije k Bogu. Eno tako primerjavo, da Jezus, če smo že glih pri Svetem pismu, ki pravi, da Božje kraljestvo je podobno zakladu, ki ga človek najde na njivi. In potem gre in proda vse, kar ima, da kupi to njivo, a ne, in si dobi bogatstvo. In ravno tako bi pravzaprav. To je napotek, pravim, vseh duhovnih izročil. Da nam nič na svetu ne pomeni več kot duhovno bogatstvo. A ne? Ker če mi gradimo svoje življenje na minljivih stvareh,
nam bo vsa zgradba našega življenja se podrla. Zato, ker temelj na pesku spodnese čas, ne? Voda spodnese pesek, veter spodnaša pesek, živali spodnašajo pesek. Skratka, pesek ni trden temelj. In vsekakor bo prej ali slej še vsak potres pesek zrušil. Ja, tako da moramo stavbo svojega življenja postaviti na nekih večnih temeljih, če hočemo trajno zadovoljstvo. Drugače smo podobni nekomu, ki išče trenutni užitek, ne zmeni se pa za en trajni blagor. Tako kot na primer narkomana. Ne. Išče trenutno srečo v odmerku mamila, in ravno tako je živo bitje, ki ni povezano z Bogom, ki ni povezano z absolutom. Hlepi po neki sreči, mogoče misli, da je dolgoročna sreča, pa gradi srečo za 50 let. Ampak kaj 50 let pravzaprav? 50 let je hip, ki mine. Še posebej, kdor je star več kot 50 let, se tega zaveda. A ne? Ja. Da je to v resnici hip, ki mine, en, dva, tri. Dvakrat se usukneš, pa je 50 let okrog, ne. Tako da, treba je graditi hišo življenja na večnih temeljih. Ne na temeljih, lahko trajajo 50 let, kaj je to, to ni nič. Lahko trajajo 100 let, to je kaj, dvakrat 50, dvakrat nič je še zmer nič. Ampak kaj še 50, 100, kaj nič ne traja, niti približno toliko, ne, v tem svetu. Zelo redko kaj, a ne, traja toliko. Kakšni hribi pač stojijo toliko časa. Pa kakšen drevo. Hiša že tako, tako. Je treba že močno se truditi, da obstane toliko časa, a ne. Se pravi, če bomo mi na fokus svoj usmerjali k nečem, kar je minljivo, bomo vsekakor razočarani v življenju. Ja. Zato te Krišna pravi, da kdor ne uspe obvladati uma, ki se natrenirano usmerja k telesni sreči, ostaja um njegov najhujši sovražnik. Kdor pa to uspe, postane um njegov najboljši prijatelj. Ja. No, in zdaj nas potem Krišna pele skozi postopek meditacije. In pravi, da tist, ki hoče iti, ki se hoče posvetiti duhovnemu spoznavanju prek meditacije, prek klasične meditacije. Vse se moramo zavedati, da je to neka oblika bhakti joge. Ne, samo v različnih časih so bhakti joga, se pravi bhakti pomeni joga ljubezni, joga povezave z absolutom v ljubečem vdanem služenju. To je možno delati, pristopati k tej jogi na več načinov. In eden verodostojnih načinov je pač meditacija. In ta meditacija ni neka šala. Kot je v sodobnem svetu, ko ljudi varajo z nekimi kvazi meditacijami, kjer meditiraš, ne vem, 5 minut na dan, umiriš, kakor misli, jih sprazniš. In podobne stvari. Tukaj Krišna pravi, da moraš iti na samoten kraj, po tleh razprostreti travo kušo, je prikrit z mehko tkanino, z jelenje kože in sedišče ne sme biti ne previsoko, ne prenisko. In potem moraš na njem nepremično sedeti, da so
glava, vrat, telo v ravni črti in strmeti v konico nosu in neustrašen, nepremično sedeti in vaditi jogo v popolni meditaciji in usmeriti misli na dušo in življenje posvetiti Krišni. Prav, manak sam ima mačita, se pravi, čita, našo zavest moramo usmeriti k Krišni. Ne, temu mora biti usmerjena meditacija, ne neki praznini. Yukta sita matparaha, se pravi, mene sprejeti za končni smisel življenja. Mene sprejeti za končni smisel življenja, pravi Krišna. Ja. A smo res tega zmožni? Popolnoma neustrašni? Nekje v Himalaji, v džungli, kjer so okrog nas kobre, leopardi, tigri, kakšne opice divje, celo v naših gozovih, kjer bi bili kakšni medvedi, pa risi, pa volkovi, ne bi glih neustrašno tam ne sedela, ne. Ne da bi se ozirali levo in desno, če bi kaj zapoklali za našim hrbtom. Ne? Ja. Tako da, to je meditacija. In to meditacija, ki traja in traja in traja, lahko tudi več desetletij. Ja. Ok. No, zdaj smo nekako obnovili, kaj je bistvo sporočila do zdaj bilo Krišnovega, ne, kako mi obvladati misli. In zdaj gre naprej. Pravi, Junjaneva sadatma nam yogi niyatamanasa. Shanti nirvana paramam mat stam stam adigachati. Pravi zdaj, da tak jogi, oziroma tisti, ki se poveže z absolutno božansko osebnostjo, ki zmeraj obvladuje svoje telo in svoje misli in dejanja, ne, konča bivanje v materialnem svetu in doseže Božje kraljestvo. Se pravi, kdo doseže Božje kraljestvo? Tisti, ki Junjan Eva sadatmanam. Evam, Junjan Evam sadatmanam. Se pravi, tisti, ki na ta način vedno zaposli svoje misli. Yogi nijeta manasaha. Manasaha pomeni misli. Junjan pomeni pa zaposli. Se pravi, da svoje misli zaposli Junjan Evam sadatmanam yogi nijeta manasaha. Shantim nirvana paramam. Se pravi, on doseže vrhovni mir se pravi, doseže moje prebivališče, mat sam, sam stan adigačati, doseže moje prebivališče. Ja. Se pravi, če svoje misli zaposlimo tako, kako smo rekli, da manah samima mače to yukta sita matvarha. Se pravi, da mene sprejme za najvišji cilj življenja. Ja. In zdaj je pa zelo pomembno, kako se mi vedemo v tem življenju. Kakšen je naš odnos do stvari, ki nas obkrožajo. Zdaj smo rekli, ne, da misli, ki so osredotočene na telesno srečo, tako grobi ravni, kot na subtilni ravni, so naš sovražnik. A ne? Če ne uspemo obvladati misli. Ampak zdaj, kaj zdaj narediti? Ker telo vsi glih imamo. A ne? A zdaj se ne zmeni za telo, da telo ne obstaja in ga izstradamo do smrti, dokler pač ne pade. In se ne oziramo nanj. In druge stvari, na neke odnose, ki jih imamo v življenju, na nek naš družbeni položaj, kaj zdaj narediti v tem, kako zdaj to povezati. Ne? In Krišna ne pozabi na to.
In pravi, natjašna sta stojo gosti, neče kata manaš na teh, načati svap na šila se, če gre to na Iva Čarđuna. In tukaj pravi, tukaj pravzaprav na osebni ravni zdaj govori, kako tak jogi napreduje pravzaprav. In pravi, da moder človek zmeraj v tem svetu živi zmerno, če se tako izrazim. A ne? Se pravi, ne pretirava v nobeni stvari. Zakaj je to pomembno? Ker če pretiravamo v neki stvari, potem povzročimo neko neravnovesje. In z neravnovesjem porušimo nek notranji mir. In če porušimo notranji mir, potem ne moremo svojih misli posvečati danemu služenju absolutne božanske osebnosti. Zato je to pomembno, da ohranjamo neko ravnotežje v življenju, neko zmernost v čemerkoli počnemo. In kaj zdaj je tukaj Krišnov napotek? Natjašna sta stojo gosti. Ašnata pomeni, da jemo. Zdaj, kako bi morali jesti? Pravi, da človek ne more postati jogi, se pravi, ne more duhovno se razvijati, če se tako izrazim, če je preveč ali če je premalo. Ne, se pravi, če bomo jedli več, kot potrebujemo, to bomo kmalu videli, če se nam bo začela nabirati odvečna maščoba. To je lahko preverljiv postopek. Ne, kako vedeti, a ješ preveč ali ne? Je tako, da vidiš, da se ti nabira odvečna maščoba. To pomeni, da ješ preveč. Načen kanta manaš na teh. In pravi, da ravno tako ne moremo se duhovno razvijati, duhovno rast, če jemo premalo. A ne? In kako vemo, da jemo premalo? Tako, da smo kot suha prekla. Da smo nezdravo suhi. Da nimamo, da naše telo v bistvu shirano na pol, a ne? To pomeni, da ne jemo dovolj, a ne? Se pravi, nobena od teh skrajnosti nam ne bo pomagala na duhovni poti. Ne pretiravanje s hrano, kar zaznamo po tem, da se nam začne nabirati odvečna maščoba. In niti zavračanje hrane iz neke nekega jogijskega, kvazi jogijskega fanatizma. A ne? Češ, da mi se odrekamo temu svetu in ne bomo, zato bomo zmanjšali hranjenje na skrajni minimum. In bomo hirali. Vsekakor v obeh primerih bo naš fokus postalo telo. Če bomo jedli preveč, ali pa če bomo jedli premalo, nam bo naše misli zasedlo telesna skrb. A ne? Ker se telo ne bo dobro počutilo, prišle bojo bolezni zaradi tega, ker bomo preveč jedli ali pa premalo jedli ali pa nezdravo jedli. Je ravno tako, a ne? Posledica strasti, se pravi nekega neravnotežja. In bojo prišle bolezni in trpljenje in namesto, da bi se svojo pozornost, svojo meditacijo, svojo dano služenje namenili Vsevišnji božanski osebnosti, jo bomo namenili svojemu telesu. A ne? Torej je boljš ves čas živeti v nekem ravnotežju
In to postane del naše disciplinirane vsakdanje življenjske prakse. Ker pol to postane del rutine, življenjske rutine. In kar postane del življenjske rutine, to ne okupira naših misli pretirano. Zato pravi tukaj Krišna, da kdor ne je preveč in kdor ne je premalo, ta lahko v bistvu duhovno napreduje. In zdaj pa druga stvar je pa, ki je pravi, načati svapna šilasya, džagrato naivacharjuna. Da ravno tako ne more duhovno rasti pa tisti, ki spi preveč ali spi premalo. In potem nekako splošno vodilo je, če mi živimo uravnoteženo življenje in smo zdravi, torej pomeni, če živimo uravnoteženo življenje, pomeni, da smo v vrlini, da se gibljemo dovolj v življenju, da jemo zdravo hrano in preprosto hrano, da ne jemo preveč neke obilne hrane in da ne jemo premalo. In potem potrebujemo približno 6 ur spanca na dan, na noč. Ampak to ne pomeni, zdaj, če smo mi pod vplivom drugih gun, kot je vrlina, to pomeni, da lahko potrebujemo tudi več spanca. In zdaj, da bi mi umetno začeli spati 6 ur, potrebujemo pa ga 8, bomo ravno tako trpeli. Ravno tako ne bomo mogli duhovno napredovati. Tako da moramo to presoditi najprej, da svoje življenje spravimo v nek red. Prvič, da jemo preprosto, redno, zdravo hrano, ne preveč, ne premalo, v rednih obrokih. Potem, da gremo dovolj zgodaj spat, to je ponavadi še bolj zahteva neko disciplino od človeka, kot če zgodno vstajanje, da gremo dovolj zgodaj spat in da potem tudi dovolj zgodaj vstanemo. Ja. Skratka, da spimo dovolj, ne pa preveč. Eno merilo, kako vedeti, koliko spata, ne, je dal napotek z en slovenski svetnik pravzaprav. Friderik Baraga, če je že kdo slišal za. On je bil izjemen svetnik pravzaprav, ki je bil škof v Severni Ameriki in se zavzemal za Indijance in je se naučil, ne vem, 32 indijanskih jezikov, nekaj takega. In je napisal katekizme pa takele reči v teh indijanskih jezikih in tistih jezikih, ki je on napisal, te pobožne stvari, so tisti jeziki, ki so se ohranili, drugi so pa zginili. Ja, in so mu Indijanci v znak hvaležnosti postavili en ogromen spomenik. In on je bil tudi zanimivo vegetarijanc. In to mislim, da je živel v 19. stoletju. V 19. stoletju, v Kanadi, kjer je pol leta trda zima, kjer ne jejo nič drugega kot meso, pravzaprav je on uspel ohraniti svoje vegetarijanstvo. Ja, in je v bistvu bil zelo, zelo svetniški. No. In je ščitil Indijance pred pohlepnimi izkoriščevalci, ne, belci. Ja, kakorkoli že.
On je imel tak napotek, kako vedeti, kdaj vstati. Takoj, ko se zbudiš, moraš planiti po koncu in razmišljati, kako bi služil tisti dan Bogu. Se pravi, to se mi tako vtisnil v spomin, ta njegov napotek. In je res fantastičen. Ko se človek zbudi, pomeni, da je spal dovolj in se prikloni Bogu, izroči svoje življenje v njegove roke in hiti služiti. En drug napotek je dal Gor Govinda s vami, ki temelji pravzaprav na šastrah, na vedskih svetih spisih. In pravi, ki je tudi povezan v bistvu s tem, kako uravnoteži življenje. In pravi, kako že se začne. Kaka snana baka Diana, šva nidra pa alpa bođana. In je kaka snana pomeni, da se okopamo tok hiter kot vrana. In vrana se okopa tako, da v luži, kjer je, a ne, kjer se kopa, s klunom se vrže par kapelj levo, par kapelj desno, pa je umita. To pomeni, da bi se morali na hiter umiti in imeti fokus, da gremo služiti Krišni, služiti Bogu. To je kaka snana. Potem druga stvar, ki nam jo priporoča, je baka Diana. Baka je žerjav. In žerjav, ta ptiča, ne, on stoji na eni nogi in nepremično zre v vodo z enim samim ciljem. A ne? Da bo zgrabil prvo ribo, ki bo preplavala mimo njega. In stoji čist nepremično. A ne? In zre v vodo. Lahko ure in ure. In ravno tako bi mi morali se posvetiti meditaciji, mantranju, petju Božjih svetih imen. A ne? S tako pozornostjo, kot je imel žerjav, ko opazuje ribe. Baka Diana. Se pravi, kaka snana, baka Diana, šva nidra. In zdaj smo pri spancu. Spat bi morali tako kot pes. Pes ima čist rahel spanc. Za vsak šum ga zbudi pravzaprav. Če nekaj zapokla, se on že zbudi, že gleda, kaj to zdaj je. Sploh, če je pes čuvaja, ne, ki je zunaj na prostem. Zdaj, če je razvajen pes, ne, ker lahko vse okrog njega brni, pa on spi, ko klada. Tega si ne smemo vzeti za zgled. Ne. Moramo si za vzgled vzeti psa, ki živi naravno življenje. Se pravi, da živi v narav in njega zbudi. Je v bistvu ena velika ovira na duhovni poti. Kristjani jo pravzaprav imajo z lenobo in lenoba je ena po krščanskem nauku ena izmed sedmih na glavnih grehov, kakor se izražajo. Ja, no, kakorkoli. Skratka, zdaj smo imeli dve priporočili, kako spati. En od Friderika Barage, se pravi, tako, ko se zbudimo plant po konc pa služiti Krišni. In drugo, zelo podobno, je šva nidra. Da spimo tako kot pes,
Takoj, ko se zbudimo, tudi planemo po koncu. Iz dveh različnih verodostojnih tradicij smo dobili isti nauk. In končno, Alpa Božana je ravno tako se pa nanaša na hrano. In da jaz bi moral pravzaprav zelo skromno. Ja. Tako da smo zdravi in to je to. Ne pa, da nam fokus postane hrana v življenju. Ker velikokrat imajo ljudje, ki so notranje prazni, nezadovoljni, živijo v raznih stiskah in potem te stiske izpolnjujejo s hrano. Ker je to anamaja, to pomeni zavest usmerjena k hranjenju, in mi smo doživljali neko zadovoljstvo povezano s hrano že od najrosnejših svojih dni, ko smo bili rojeni. Smo svoje prvo zadovoljstvo nekako povezali s hrano. Bili smo v tesnem, če smo vsaj normalno odraščali, ne, v tesnem stiku z mamo in pil njeno mleko. In to smo povezali globoko v svoji podzavesti z neko srečo, a ne, in zadovoljstvom. In zato ljudje, še posebej v raznih stiskah in notranji praznini, zmeraj iščejo tolažbo v hrani. V tej prvinskem obču iščejo to prvinski občutek sreče in zadovoljstva in miru, ja, ki ga pa seveda ne najdejo. Mi bi morali to, tisti, ki hoče duhovno rast, mora to transcendirati, anamajo, in usmeriti svoj fokus, svojo zavest k služenju Vsevišnjemu božanskemu Gospodu. Ja, ok. In bolj naslednji vers, Krišna govori v istem duhu. Zdaj, če ima kdo kakšno vprašanje vmes, bi bil zelo vesel, če lahko kaj napišete. Saj jaz zaenkrat nisem še čisto nobenega vprašanja, tle ne vidim. Tako da vas vse lepo prosim, da kaj povprašate, malo razmišljate ali pa napišete kakšen svoj komentar, svoje opažanje, svoje doživetje in tako naprej. Nekaj tudi, da vem, da imam s kom kakšno interakcijo. Ok. In zdaj naslednji vers pa govori, v bistvu nadaljuje v istem tonu in pravi: Yuktahara viharasya, yukta cheshtasya karmasu, yukta svapnava bodhasya, yogo bhavati dukkha. Da samo kdor je zmeren v jedi, spanju, razvedrilu in delu, se lahko posveti zares nekemu duhovnemu napredku, ne, vadbi joge, se pravi v povezovanju z absolutom, in se tako reši materialnega trpljenja. Ja. To pravzaprav govori isto, kot smo že zdaj prepovedovali. Da bistvo nekega duhovnega napredka, kar se tiče odnosa do materialnih okoliščin, je neka zmernost. A ne. Prav, eno je hranjenje, kar smo že govorili, spanje, to smo tudi že govorili, razvedrilo je naslednja stvar. Ta je zelo zanimiva. Tukaj je sicer preveden zabavi, ampak mislim, da je bolj ustrezen prevod razvedrilo. Skratka, v duhovnem življenju ni vse samo stroga resnost. A ne, kako bomo zdaj samo mantramo, pa beremo, pa poslušamo v Krišni. S tem je sicer vse čisto v najlepšem redu, ampak potrebuje za zdrav razvoj, tudi duhoven, potrebujemo tudi neko razvedrilo.
Razvedrilo je kot nekakšen. Kako bi se izrazil? Obnovitev nekih umskih moči in tako, in prinaša neko notranje zadovoljstvo. Ne? Ampak to razvedrilo ne pomeni, da mi takrat pozabimo na Boga, ampak da je razvedrilo del našega življenja z Bogom. A ne? Ja, tako da razvedrilo je ravno tako povezano z oddanim služenjem Bogu, ampak ni, je neko razvedrilo, je, se pravi, neko, ne, ne, neka, neka sprostitev. To pomeni, da gremo kam v hribe ali pa ne, nekam se razvedriti, a ne? Po možnosti skupaj z gospodovimi baktami. Ok. Ja, zdaj jaz ne vem, tukaj nekaj imam narobe pri predvajanju tega videa. Ne vem, če to funkcionira pri vas. Jaz ne vidim nobenega komentarja. Aha, tukaj vidim, da je neki. Leja Uršič, kaj pa če v materialnem svetu delujemo na videz precej običajno, smo urejeni, se ne izogibamo pretirano drugih ljudi, ampak imamo pa nekako vedno v mislih Krišno, je to v redu ali je premalo sistematično resno? Ja, no, se to smo nekako že odgovorili, a ne? Ja, vidim, tukaj ste zdaj napisali, hvala, sem že dobil odgovor med tekom predavanja, ta lekcija je zelo koristna, hvala vam. Ja, se pravi, mi lahko živimo na videz precej običajno, a ne? Skratka, naš fokus ni drugačnost, a ne? Naš fokus ni drugačnost, ampak je naš fokus v bistvu notranja povezava z Bogom. Tista drugačnost, ki pri nas pač, ki je pri Božjem služabniku, pri vsakem Božjem služabniku, je pač izhaja iz njegove povezanosti z Bogom. Ne zato, da mora biti navzven kako drugačen. A ne? Lahko je tudi, s tem ni nič narobe, če imamo neka duhovna oblačila, pa telo označena stila, ko, se pravi, z sveto glino, z gospodovo zadovoljstvo. Ampak to ni naš glavni fokus. Naš glavni fokus je biti povezan z Bogom v vseh življenjskih okoliščinah. Je pa res, da je del duhovnega življenja, da si življenje uredimo tako, da je ugodno za duhovni razvoj. Da ne živimo v nekih okoliščinah, ki nas neprestano ovirajo na duhovni poti. Ker lahko imamo zelo različne okoliščine. Ne? Nekje lahko živimo v nekih okoliščinah, ker nas nenehno morijo zaradi našega vdanega služenja Bogu. A ne? In pol je, če je le možno, boljš najdeti neke druge življenjske okoliščine. In isto je z neko službo, če nam zaposli cel dan, da ne moramo se posvečati duhovni praksi, je škodljiva, ne, taka služba.
Se pravi, za nekako za preživljanje bi morali ravno tako živeti uravnoteženo. Se pravi, vse življenje bi morali paziti, da je uravnoteženo. Se pravi, da ne, z delom za preživetje, ne, za vsakodnevno preživljanje ne zapravimo mi preveč časa in energije. To ne pomeni, da dela ne upravljamo vestno, ampak pomeni, da ga upravljamo vestno, ampak da mu ne namenjamo več pozornosti, kot je treba. In zdaj, če neko delo od nas zahteva in ampak če zdaj, če nam neko delo vzame preveč ene pozornosti in preveč enega časa, je v bistvu ovira na pri duhovni rasti. O tem govori Rupa Gosvami v Nektarju duhovnih napotkov, ki pravi: Atyahara prayasascha prajalpo niyamagraha janasanga sholoulyamcha shadbir bhaktir vinashati. Da šest stvari je uničujočih za bhakti. Atyahara, to pomeni, da jemo preveč ali pa da preveč stvari zbiramo. Atyahara prayasascha. Prayasa pomeni, da se pretirano ženemo za materialnimi uspehi. Se pravi, mi nič ni narobe, če mi izpolnjujemo neko svoje poslanstvo, nek naš poklic, ali imamo zdaj samostojni poklic, se pravi, da smo nekje na svojem, ali da smo nekje zaposleni, ni tik to pomemben. Če imamo svoj poklic, je prav, da ga upravljamo z veseljem in vestno in tako naprej. Ampak, da in jasno za gospodovo zadovoljstvo in da namenjamo tudi svoj zaslužek za širjenje Božje slave. Ampak hkrati se moramo pa zavedati, da to ni edino naše življenje. Da je zelo pomembno naša duhovna praksa, da tega ne smemo zanemariti. Se pravi, če nimamo dovolj časa za mantranje, za branje, za druženje z baktami, za poslušanje predavanj o Krišni in druge take nujne stvari za duhovni razvoj, potem moramo nekaj spremeniti, ne? Če hočemo resno duhovno živeti. Ne? Moramo si vzeti čas zmeri za duhovne dejavnosti. Temu postaviti glavni fokus v svojem življenju. Ja. Se pravi, Atyahara prayasascha prajalpo niyamagraha. Prajalpa je pogovarjanje o materialnih stvareh, o stvareh, ki nimajo zveze z duhovnim napredkom. Ali pa, oziroma še bolj specifično, je to obrekovanje drugih ljudi. To je prajalpa. In niyamagraha je, da se držimo nekih pravil zaradi pravil samih, ali pa da se ne držimo nobenih pravil, kakor nam paše. Ja, to je tudi učujoče za duhovni razvoj. In potem džana sanga, druženje s posvetnimi ljudmi, to je tudi en učujoči faktor, dejavnik za našo vdanost. In lovljam, se pravi hlepenje po materialnih stvarih, pohlep in želja po tem, da bi imeli stvari, da bi imeli materialne obilje. Se pravi, teh šest stvari je uničujočih za bhakti.
Ja. In pa govori o šestih stvareh, ki so zelo ugodne za bhakti. Je pa utsahan nišča darjat tat tat karma pravartanat sangat jagat satovirti šadbir bhakti prasidati. In zdaj tukaj pa govori o tem, utsahan pomeni, da imamo veliko navdušenje. Spravno, navdušenje ne pride samo po sebi, ampak je del naše vadbe pravzaprav, je navdušenje. Se pravi, navdušenje je nekaj, kar bi mi morali gojiti, ne kar pride samo po sebi. Rekli bi, rečemo, pač nimam navdušenja. Navdušenje je, se pravi, stvar naše vadbe, da ohranjamo navdušenje. Če opazimo, da nam navdušenje pojenjuje, pomeni, da delamo nekaj narobe. Da naša vadba peša. Ja. To je znak pomankanja, če pride do pomankanja navdušenja. In niščaja. Niščaja pomeni, da smo odločni. Vztrajni, potrpežljivi, ne? Da smo potrpežljivi na duhovni poti, da smo potrpežljivi na duhovni poti. Ja. In darjat, da imamo neomajno odločnost, se pravi, da smo navdušeni, potrpežljivi in neomajno odločni. Tat tat karma pravartanat. In da vse svoje delo pravzaprav namenimo zadovoljstvo Vsevišnjega Gospoda. Sangat jagat, da opustimo družbo materialistov. To je naprej. In satovriti, da se držimo zgleda svetnikov. Ja. Teh šest stvari nam pa v bistvu dajo raketni pospešek naše duhovni zavesti. Ja, tako da to je cela znanost, kaj nas ovira na duhovni poti, kaj nam pomaga na duhovni poti. Vsekakor, kot nas tukaj uči Bhagavad Gita, danes, ko smo prebrali te stvari, moramo se zavedati, da je življenje v nekem ravnotežju. Ravnotežju. Ja. Da je zelo pomembno za nek duhovni napredek. Okej. Marcel ima tukaj najlepša hvala za vse te praktične napotke, kako lahko pri sebi opazimo, kdaj smo pri svojem ravnanju fanatični, kdaj z na videz duhovnimi dejavnostmi rušimo svoje ravnotežje in kako poskrbeti, da iz morebitne fanatičnosti držanja pravil zaradi pravil samih ne bi zapadli v zavračanje pravil. Aha. Super vprašanje. Ja, fanatizem pomeni pravzaprav pomankanje vere, kar se sliši zelo zanimivo, skoraj neverjetno, ampak je v resnici pomankanje odnosa z Bogom, fanatizem. Fanatizem pomeni, da mi nimamo trdnega temelja, ampak nas je tega strah in potem to skušamo zakrinkati s fanatizmom. Ampak je ta naš fanatizem na trhlih nogah. To je tako, kot da bi prepleskali reveč želez. Ne? Ga ne bi prej res stran zbrusili, ampak samo prepleskali ves rjav železa. Ne? Kaj se zgodi? Mogoče zgleda navzven vse lepo, kot pri fanatiku, zgleda navzven vse super, zelo zgledno,
ampak v resnici ga odznotraj razžira dvom, ker je preveč len, fanatik je preveč len, da bi se poglobil v duhovno znanost. Se pravi, da ne postanemo fanatični, moramo se poglobiti v duhovno znanost. Ker iz tega, da se ne poglobimo v duhovno znanost, nas vodi življenje v dve smeri. Eno je v fanatizem, kot si ti tukaj napisal, in drugo je sentimentalizem, se pravi pretirana čustvenost. Potem duhovnost jemljemo tako, o, Bog ima vse rad, vsi bomo šli v duhovni svet. Glavno, da se imamo radi. Nekaj v tem smislu. Ja, oboje je škodljivo za duhovni razvoj. Oboje je laž. A ne? Jasno, da nas ima Bog rad. To je brez dvoma. Samo mi tle napačno razumevanje. A ne? Pretirano čustven človek je prepričan, da mu ni treba v resnici prav duhovno dost migati, da bo vse Božja milost poskrbela. Ampak Božja milost bo poskrbela, da bo jo se njegove želje se izpolnjevale, skladno s tem, kar si zasluži. A ne? In če bo ohranjamo materialne želje, bomo pač nadaljevali z materialnim življenjem. A ne? In fanatik, ki se ne ljubi duhovno raziskovati in si prepleska svoje dvome z fanatizmom, in ko to udari ven, tisti dvom preraste, potem postane žaljiv do drugih, ali pa karkoli že, skratka, tudi zapusti duhovno pot lahko. Zelo veliko krat se zgodi, da taki fanatiki ali zapustijo duhovno pot, ali da čist skrenejo na napačne duhovne poti, na neke prevarantske duhovne poti. A ne? Ja, tako da lahko opaziti, da smo mi fanatični, je, da če nas razjeda kakšen dvom, da ga ne skušamo razrešiti, ampak ga skušamo prikriti z nekim javnim nastopom. Se pravi, kaj to pomeni, kaj s tem mislim, javnim nastopom. To pomeni, da smo navzven izredno zgledni duhovni ljudje, ampak znotraj nas pa razjeda nek dvom, pa neki gnev, pa nekaj nezadovoljstva in tako naprej. To je fanatizem. Ja, tako prepoznati svoj fanatizem. In to tudi pomeni, da rušimo svoje ravnotežje, pravzaprav, a ne? Da rušimo svoje ravnotežje. To so na videz duhovne dejavnosti. To si super napisal, ker fanatik ima v resnici, da njegove dejavnosti so na videz duhovne, a v resnici je dokaj prazen in poln raznih nerazčiščenih dvomov. Ja, ker dvome moramo razčistiti. To je glavna stvar na duhovnem življenju, zato tudi rabimo nekega duhovno vodstvo ali nekega mentorja v življenju, da nas pomaga na duhovni poti, a ne, skozi razne dvome, skozi neke zagate, ki se lahko nekam zaletavamo, ko muha v šipo, a ne, zraven ima odprt okno, zaletava se pa v neko šipo, pa ne gre naprej, a ne. In kako poskrbeti, da iz morebitne fanatičnosti državne pravile zaradi pravil samih ne bi zapadli v zavračanje pravil. Ja. Se pravi,
To je isti odgovor, pravzaprav, ne, da ohranjamo to iskateljstvo, če se tako izrazim. Kot pravi Šrimad Bhagavatam, en od štirih temeljnih verzov Šrimad Bhagavatam pravi: Etavat eva jigyasa tatva jigyasu natmane anvaya vyatireka bhyam yat syat sarvatra sarvada. To pomeni, da vsako živo bitje je pravzaprav poklicano k temu, da zmeraj posredno in neposredno išče absolutno resnico. Se pravi, če karkoli dvomimo, zakaj so neka pravila ali pa zakaj kdaj izpolnjevati določena pravila, kdaj ne, in kako pravilno razumeti, kaj je vdano služenje, kdo je Bog, in vse te stvari, ne, kako duhovno napredovati. Če teh stvari ne raziskujemo pri sebi, si ne pomagamo z nekom, ki je že prehodil duhovno pot, potem je to znak nezdrave duhovne rasti, ne. Je to znak nekega fanatizma ali pa pretirane čustvenosti, ne. Ja. Upam, da je bilo to dosti nazorno odgovorjeno. Ok, zaenkrat ni drugih vprašanj. Jaz bi se vam zahvalil vsem za vašo pozornost, za spremljanje tega predavanja. Vabim vas naslednji četrtek, 29. aprila. Bomo nadaljevali z šestim poglavjem, z 18. verzom. In zdaj, skratka, cela Bhagavad Gita je sam tekoč nektar, tako da vas vabim na uživanje tega nektarja, pitje nektarja. Hare Krishna, lepo se imejte.